Že po naravi so nam stvari, ki niso povsem običajnega izgleda, veliko krat všeč. In prav tako je s Soulom. Krasi ga odbita ceglasta oblika, ki je nasajena na skoraj terensko podvozje in dodelana z nepričakovanimi detajli. Potem pa je tu še zanimiva barva in unikatni detajli. Za takšnim se bo gotovo obrnila kakšna glava. To je nekakšen mešanec med enoprostorcem, kombilimuzino in SUV-em. Z velikimi kolesi pa si uspešno otira pot med dolgočasnimi avtomobili. Znotraj se zgodba Soul & Funky zunanjosti nadaljuje. Ne boste našli dolgočasnih linij ali pustih barv, še material, iz katerega je notranje zgrajena, je boljše sorte. Enostavnost je njena vrlina, zato se bodo potniki dobro počutili. Najbolj pa zmoti miniaturen prtljažni prostor, saj sem od škatljaste oblike pričakoval več prostora zadaj. Opreme je veliko, med drugim 6 zračnih blazin, ESP in klima, no takšen pa v akcijski ceni stane dobrih 16 tisoč evrov. Marsikdo bi bil z njim zelo zadovoljen, če bi imel pogum, da si ga kupi. Tudi 1,6-litrski turbodizel bi vas povsem zadovoljil, saj ima dovolj moči, poprečno pa porabi 7 litrov na 100 km.